Spektakel, kot ga še ni bilo. Predstavitev mode in hkrati zabava na pisti, pa tudi trenutek, ko so se naši zvezdniki združili in skupaj praznovali rojstni dan City Parka. Nedvomno drži dejstvo, da je City Park meka nakupovanja in hkrati modno središče, ki poskrbi za nakupe in prosti čas. Tokrat pa je ekipa najbolj priljubljenega nakupovalnega centra v Sloveniji resnično poskrbela za hollywoodsko vzdušje in predstavo, ki je še nismo videli. Poleg tega, da so na Brvi znane slovenske manekenke predstavile najnovejše kolekcije iz sveta spodnjega perila, oblek, športne mode in trendov za prihajajoče poletje, smo tudi uživali ob odlični glasbi v živo in plesu. Dobra volja je bila kar nalezljiva, za kar so poskrbeli tudi igralci, ki so nas na prikupen način popeljali sredi kultne serije Seks v mestu, filma Briljantina, Top Gun, 9 tednov in pol, Footloose in to še ni vse. Na koncu modne revije, ki je bila v resnici veliko več kot le modna revija, smo se vsi strinjali, da smo bili priča vrhunskemu spektaklu z motori in starimi avtomobili, ki so se pripeljali kar po rdeči preprogi, zabavi, kot je še ni bilo in dejstvu, da se tudi v Sloveniji da, če so le dobra volja, elan in morda tudi pogum. Na tem področju je City Park od nekdaj vodilni, ker si preprosto upa. Lansira trende, premika mejnike, nam omogoča, da postane izkušnja nakupovanja nekaj edinstvenega. Ja, mi se s ponosom lahko rečemo, da je največji, najlepši in da ima tudi najbolj široko ponudbo glede na vsa ostala nakupovalna središča v Sloveniji. In smo na to ponosni. Intimissimi in Triumf sta poskrbela za čudovito spodnje perilo, ki je bilo na trenutke prefinjeno erotično. Predstavile pa so se tudi nekoliko bolj mladostne znamke, kot sta denimo Desigual in Gap, ter ostale, ki poskrbijo, da je tudi džins moden in udoben. V vlogi manekenov so se prvič na odru predstavili znani slovenski pari, od Branka Đuriča in Tanje Ribič, Petra Polesa in Nike Veger, do Tomija Megliča in Mance Simčič. V slogu različnih filmskih žanrov so predstavili oblačila najnovejših modnih trendov, ki jih najdemo v trgovinah City Parka. Največje nakupovalno središče pri nas pa je za 13. rojstni dan dobilo tudi svojo zvezdo slavnih. Direktor City Parka Toni Pugel je zato upravičeno povedal: "Do 9 milijonov obiskovalcev, toliko smo jih imeli v lanskem letu, čutimo veliko odgovornost, zato jim ponujamo več kot nakupovanje. Ponujamo jim mesto, dogajanja in zabave." City Park je dokazal, da je trendsetter, pokazuje modno revijo, ki mislim, da v Sloveniji še nismo videli v takšni svetli. Pokazali smo, da se da modo trendsetrsko povezati s normalnim življenjem. Fest lepo ste me presenetili. Bilo je fenomenalno, enkratno. Jaz upam, da ste vsi tako uživali.